prihodnjih minutah pa se bomo s pomočjo sogovornic in posnetkov preselili v Rogatec, kjer lahko spoznavamo, kako so živeli naši predniki. Pozdravljam Ireno Roškar in Zdenko Pulko. Dobro jutro želim. Dobro jutro. Vi dve sta obe iz Rogatca, predpostavljam, ne? Tako. Kdaj ste se... Žetal, se upravičujem. Žetale? Ja. A to je velika razlika? Soseda. Občina je ista ali ne? Ne, ne. Kako ste vi prišli zraven potem iz Žetalu Rogatec, ker to ni se mi zdi, da naša slovenska ravno odlika, da povabimo nekoga iz ene druge občine v tretjo občino, da pride tja in ustvarja in dela. Gospa Irena me je povabila, ker je vedela, da znam še to staro obrt. In zakaj pa ne, ne? O kateri obrti govorimo? Vidimo pletenje, ne? O pletarstvu, ja. Kje ste se je naučili? Naučila sem se pa v pletarni Dobrina. V Žetalah. Je bila prav? Ja, je bila prav pletarna, ja. In zdaj to izvajate v bistvu v Rogatcu. Jaz imam tudi en začetni modelček, da ga mogoče čisto približam kameri, ki ga bom do konca oddaje, seveda z vašo pomočjo skušal narediti to, kar bi pač moralo iz njega priti. Rabim pa je par šip, če mi podate, prosim. Sicer pa v Rogatcu že kar nekaj časa razvijate zgodbe, iz preteklosti, v bistvu, ki nas lahko povežajo s preteklostjo. Koliko časa že to traja? Začelo se je pravzaprav s samim muzejem na prostem, da z obnovo in teh stavb, naselitvijo, potem pa seveda, kako približati ljudem, je treba nekako prevesti v njihov jezik te zgodbe, zakaj bi bile te zgodbe sploh zanimive za nas. Danes sodobne ljudi, ki tako se vozimo v avtomobilih in ne rabimo več sploh košari z šibja, kaj nam te zgodbe vendarle lahko ponudijo. In smo ugotovili, da pravzaprav s tem pripovedujemo zgodbe o nastanku vseh teh materialnih dobrin, ki jih mi danes imamo v izobilju. Pa se tega sploh ne zavedamo. En čist droben primer, kruh. Samo po sebi umevno, da ga imamo. V naši delavnici peke kruha, kjer imajo obiskovalci priložnost, da si sami umesijo in oblikujejo hlebček. In se ta hlebček speče v tudi muzejski črni kuhinji, v peči. Nekako si vzamejo čas obiskovalci pri nas, ne? Podoživijo zdaj ta proces nastajanja kruha in rečejo, wow, res, kruh. In to so, mi želimo s tem nekako ljudem jih spodbuditi, da bi si vzeli večkrat v življenju čas, vsak dan najmanj. In ob takih drobnih, na prvi pogled samoumevnih materialnih dobrinah, ki jih imamo, se začuditi. S kom se to začne? Se to začne bolj z mladimi, mogoče starejšimi ljudmi? Koga bolj zanima? Iskreno povedano. Vsekakor z mladimi. Mlade bolj zanima to, kako so živeli včasih, kako so včasih pekli, kako so včasih nekaj izdelovali, kot starejše? Ne, ta način, ta naš metodični pristop, namreč prvič so aktivni, drugič pripovedujemo neko zgodbo, oni v njej sodelujejo in so sposobni še bolj tega čudenja, kot mi odrasli. Večkrat se nam v te delavnice zgodi, naprimer opeki, ki sem jo omenila, da rečejo, ah, to pa mi vse znamo, saj kruh. Se ne gre za to, da bi mi ljudi učili peči kruh, ampak da sami aktivno podoživimo ta proces in ugotovimo, da kruh še pravzaprav vedno, tako kot pred tisočletji, prihaja iz zemlje. Zanimivo se mi tudi zdi, da v Muzeju na prostem izvajate pedagoški program aktivnih etnoloških delavnic za mladino in otroke. Ponavadi imajo nasploh samo neke prikaze, zdaj nekdo v kotu nekaj kaže, otroci ali pa odrasli gledajo ali pa tudi ne in je to to. Vi se pa v bistvu lotevate to na nek drug, bolj zanimiv se mi zdi način, če lahko ocenjujem. To je problem vseh muzejev. Prvič ta, moram priznati iskreno, negativni prizvok, če ješ muzej nekaj zgodovina, nekaj iz preteklosti, nekaj dolgočasnega, učenega, resnega. Ni res. Te zgodbe so fascinantne, skrivnostne, čudovite in če zdaj mi ponudimo obiskovalcem, da so v bistvu del teh zgodb, da oni so sami aktivni, da naprimer se predmetov dotikajo, da tudi druge čute uporabijo,
verbalno je najslabše, danes ne znamo več poslušati. Ja. V glavnem smo ugotovili, da ta metoda pravzaprav žge tudi pri odraslih. Tako da ta program aktivnih delavnic ni samo peka kruha. Naprimer imamo tudi zabavne. Naš moto je, izkusimo to dediščino tako, da odkrivamo zgodbe, se iz njih nekaj naučimo in se pri tem zabavamo. Potem je to učenje tudi bolj učinkovito. Plesna delavnica, na primer. Uh-huh. Se v dobrih 15 minutah naučimo osnovnih korakov zibenšrita. Česa? Zibenšrit. Torej sedem korakov, sedmo koračnica. Sedmorka je to. Sedmorka. Ja. V bistvu je to star ljudski ples, ki ni samo slovenski, ampak je v celem evropskem prostoru živel. Potem glasbena delavnica, ki smo imeli včeraj. Včeraj je bil začetek naše sezone. Ja, od aprila do novembra traja. Ne? Uh-huh. Po zimi je pač uh-huh. malo bolj zatiše. Uh-huh. Ne? Vsak četrtek in soboto od 3 do 5 so na voljo najmanj 3 delavnice. Vedno je peka kruha. Ja. Zdenka bo letos prišla samo enkrat na mesec na vrsto in sicer ob sobotah bo pletenje iz ličja in Zdenka pulko. Vsako drugo soboto sva rekli, ne? Ja. Mi te delavnice, ta program vnaprej napovedujemo za cel mesec. Na naši spletni strani najdete posamične delavnice, ki so. Namreč ugotovili smo, da to ni samo pedagoški program, ampak da ga lahko ustrezno ponudimo tudi naprimer, organiziranim skupinam, ploh skupinam sosednjih zdravilišč v Rogaški Slatini in po četrtku in so pravzaprav to kulturno-turistični programi. Vse to ponuja muzej na prostem in še seveda veliko več. Nameravate ga tudi razširiti, če sem nekje dobro prebral. To so želje, ne? Tako. Ampak pustiva jih za zdaj, ker vemo, v kakšnih časih smo. Med drugim pa imate v Rogaču tudi dvorec Strmol, na katerega ste verjetno kar zelo ponosni, ne? Ki je izjemno lepo ohranjen. Marsikaj se da videti. Je to tudi nek del kulturne dediščine, se trudite, da bi prikazali v gradu tudi kaj takšnega, kar je ostalo od naših prednikov. Tako, to našo turistično ponudbo gradimo predvsem na kulturni dediščini in naravni dediščini tega našega okolja. Enako kot cela ta destinacija Obsotelja in Kozjanskega, kjer se nahajamo. In Donačka gora, ki jo predvsem na Štajerskem zelo dobro poznamo, ne? Mi smo pa čisto ob vznožju. Dvorec Strmol pa ima zelo zanimive razstave, letos vas tudi različne prireditve, letos vas vabimo morda na eno, ki jo res dobro in skrbno pripravljamo, 15. junij, muzejska poletna noč. Sicer pa pripravljamo letos tudi zelo veliko novosti za posamične obiskovalce, ki so ob četrtih in sobotah posebej vabljeni, ker če si še nabavijo tole letno vstopnico, ki jo želim podariti tudi vsem vam, hvala. So vse te delavnice, preko 200 delavnic na leto, brezplačne. Zagotovo pa več se najde tudi na spletnih straneh, samo malo se uporabi www.rogatec.si, tako jaz sem pa tudi končal s temle, ne, košaro, gospa Pulko, je v redu? Ja, zelo v redu. Krasno, v redu. Na prvič. Hvala lepa.